Zdravo, sem Filip Flisar. Evo, jasno, da kot športnik se dobro zavedam, koliko je gibalna baza sploh od malega, od tega, ko si otrok in začneš, pomembna. In tudi mi smo, recimo kot smučari, ko smo bili mlajši, imeli kar nekaj treningov juda, zato da se razvije neka gibalna sposobnost še v neko drugo smer. Vsaj meni je dalo to ogromno. Program GSMP spodbuja eno tako ful lepo, široko gibalno bazo, se pravi vse gibalne sposobnosti, ki jih otrok rabi za to, da je uspešen na kjerem koli športu, in mislim, da ti to res da dosti, no.